Kumare, oziroma, kot mi doma rečemo, kumaram, agurki ne smejo manjkati še na tako malem vrtu, ne, ker so tudi res zelo enostavni za vzgojo. In da bi z vami delila najine izkušnje pri vzgoji dolgih solatnih kumar. Kumare, tako kot vso ostalo zelenjavo, mi da vzgajamo na tleh pripravljenih brez prekopavanja s kompostno zastirko. Pri kumarah pa se vse najprej začne s sadikami. Sadike začnemo vzgajati v sredini aprila ali pa konec aprila, tako da v lončke ali pa velike sadilne celice posejemo 1 ali 2 semena in te lončke potem zložimo enega na drugega. V bistvu v temi na vlažnem okolju seme veliko bolje kali. Nekje 3. do 5. dan, ko je seme vzklito, lončke postavimo narazen in jih postavimo recimo v rastlinjak ali pa na neko drugo svetlo mesto, lahko tudi pod namenske luči, kar smo že govorili v 5. video epizodi. Če sta slučajno vzklila obe semeni, enega odščipnemo. Vedno imamo v eni sadilni celici oziroma lončku eno sadiko. In ko imamo svoje sadike, pa gredo le-te na vrt v začetku, najbolje pa sredini maja, ko so temperature čez noč vsaj v povprečju nekje višje od 10 stopinj. Takrat so tudi tla že fino segreta in pripravljena so za setve te sadike. Lahko jih presadimo še kar vmes med rastočo solato ali špinačo in en čas rastejo skupaj, potem bo pa kumara že prevzela pobudo na sami gredi, ko solato ali špinačo poberemo. Če sadimo in vzgajamo kumare v višino, jih lahko posadimo 3 na 1 kvadratni meter. Če pa jih bomo vzgajali, da bo se razraščale po tleh, pa zgolj 1 sadika kumar na 1 kvadratni meter. Sadike presadimo v sadilne jamice, ki jih pred presajanjem zalijemo, zagrnemo in pazimo na rastlino nekje še 7 do 10 dni, da se res dobro ukorenini in uspešno štarta v sezono. Če se pojavi kakšna mrzla noč, mogoče nevarnost celo slane, vedno ukrepamo in pokrijemo te rastline s kopreno. Drugače pa pokrivanje s kopreno ni potrebno. Kumaram nastavimo oporo tako, da so mreže postavljene navpično. To so te mreže, ki smo jo recimo uporabljamo pri grahu. In negujemo rastlino tako, da gre v en sam vrh oziroma v eno steblo. In če to delamo, je lahko opora tudi recimo iz vrvice. Odstranjevanje zalisnikov pri kumarah v bistvu izgleda tako. Tule imamo en primer, kjer med steblom pa listom imamo cvetne nastavke. Tole je pa v bistvu nastavek, da bi novo steblo pognalo. In tega midva nočemo, zato to odtrgava. Lahko še enkrat pogledamo, še boljše. Tudi tle. Ta je v bistvu nov zalisnik in tega damo stran. Če bi kumara v bistvu vse to pognala in cvetela in tvorila plodove, je to za njo v bistvu, ko tvori zrele plodove pa semena, največji stres, je najbolj obremenjena. S tem, ko pa negujemo v eno glavno steblo, razbremenimo rastlino in imamo pol tudi pridelek enakomernejše dlje časa v sezoni. No in pa če ne negujemo kumar v en vrh, dobimo pa takole šumo, tako gošavo, kjer se komaj kaj znajdeš in ko bo enkrat to obremenjeno s plodovi, bo zelo problem. Če se na listih pojavijo kakšne sive lise na samem začetku, to niti ni tako kritično, v bistvu nekatere sorte imajo to prav izrazito lahko. Če pa kasneje v sezoni se pojavijo na celotnih oziroma vseh listih lise, je pa to lahko znak nekih glivičnih bolezni. Čisto preventivno lahko kumare, tako kot paradižnik, s sodinim pripravkom ponegujemo, ki ga zelo veliko sonaravnih vrtnarjev uporablja. Mi pa se dosti poslužujemo koristnih mikroorganizmov in z njimi foliarno pošpricava vse rastline, tako da v bistvu pozitivni mikroorganizmi prevladajo in da gljive, te patogene sploh ne morejo se razširiti. Kumare po vrtnarskem koledarju negujemo na dan za plod, pogojno pa lahko tudi na dan za cvet. In to pomeni tudi sajenje, presajanje in vse, kar se z rastlino ukvarjamo, počnemo na ta 2 dneva po vrtnarskem koledarju. In opazili smo, da tudi, seveda, ko pobiramo pridelke, se tudi dosti dotikamo rastline, da če to delamo na dan za plod ali cvet, spodbudimo rastlino, da tvori nove plodove in da na novo cveti. In zato se kar držimo pri pobiranju koledarja.
Nič pa ni narobe, če mi pač utrgamo na katerikoli dan kumare, ker je pač rabimo za solato. Kumara je občutljiva na nihanja vlage v tleh, zato je zelo hitro po presvajanju zelo pomembno, da tla fino imamo zalita in jih dodatno zastremo s poletno zastirko, recimo slamo, in potem ta nihanja ublažimo. Ta nihanja velikokrat začutimo, ker so recimo lahko plodovi grenki. To pomeni, da so tla preveč zalita ali pa premalo. Pridelek nabiramo od konca junija naprej in če skrbimo lepo za rastlino, moramo imeti pridelke še vse v avgustu, lahko še tudi v septembru. V mesecu maju je kar nek ustaljen čas, zdaj presajamo sadike kumar na prosto, bi pa eventualno lahko sadili tudi kasneje, recimo v začetku julija, v bistvu zaradi tega, ker pri kumarah uživamo nedozorele plodove, ki ne rabijo toliko časa, da v bistvu dozorijo in bi jih mi šele takrat jedli. Ko je konec sezone, zelene dele previdno odvijemo od opore, zato da oporo shranimo in lahko uporabimo tudi naslednja leta, korenine pustimo v tleh, vso to zeleno maso pa seveda skompostiramo. Na to mesto lahko potem presajamo sadike kitajskega zelja, endivija in radiča, lahko pa direktno sejemo motovilec ali pa špinačo. Pri kumarah lahko shranimo svoje semena, ampak tu se stvar že malo zakomplicira. Če hočemo ohraniti sortni izbor, moramo na vse zgodaj zjutraj prehiteti vse opraševalce in ročno oprašiti ženske cvetove. Kdo to dela, ima res zelo rad kumare. Šele tako smo lahko prepričani, da bomo res ohranili to sorto in pa seveda plod moramo takrat pustiti, da res dozori, je velik in postane rumen. Letos na najinem vrtu rasteta dve sorti kumar, Burpless Tasty Green in pa Kleopha. To sta dve sorti, ki sta obe namenjeni za solate. Te kumare so v bistvu precej dolge in niso pa primerne za recimo vlaganje. Eni vrtnarji tudi pravijo, da so kumare grenke zaradi tega, ker bi ne bile oplojene. Zdaj, to je spet še ena teorija. Najne kumare res že par let niso grenke, zato je tudi kar brez, da bi lupla ribama in so okusne. Kar se tiče pa priprave, zelo poznana je recimo ogorki na zosu oziroma kumare pokuhane v omaki. To nekako nama ne sede. Tele solatne kumare takole na tanko naribane pa so super, koprce dodaj zraven in je to res božanska poletna solata. Če imate vi kak dober trik pri vzgoji kumar, dajte to zapisati spodaj v komentarjih. Delite ta video med svoje vrtnarske prijatelje, pa seveda ne pozabite uživati v vrtnarjenju.